Letos praznujemo 50-letnico čaja Tisoč in en cvet, kar je velik dosežek. To pomeni, da so vsi, ki so gradili to blagovno znamko, dobro delali in da so Slovenci to blagovno znamko vzeli za svojo. Prav je, da smo praznovanje začeli na snegu, saj so bili čaj Tisoč in en cvet dolga leta zvesti spremljevalci naših smučarskih reprezentanc. Veseli smo, da smo otrokom lahko omogočili prekrasno doživetje z Urško Hrovat. Predvsem bi se rada zahvalila Žitu in Elanu, da so omogočili otrokom smučarijo in res hvala. Uživali so neizmerno, tudi če vreme ni bilo najbolj naklonjeno, vseeno je bilo idealno in upam, da v prihodnjih letih, da se bojo take akcije še ponavljale. Moram reči, da naši otroci izredno uživajo tudi v tem, ko vidijo, da ne ostanejo neopaženi. In tako so današnji dan smo izkoristili skupaj z zaključkom prvega ocenjevalnega obdobja, tako da je ta smučarski dan nagrada tudi njim. Naš slogan Okusite doživetje smo vzeli za res, tudi če smo dan zaključili na smešen način s Monty Chaiton šovom. Žarko, se počela razgovor. Če najdemo esenco sreče, pa esenco upanja, pa jo damo v vrečko noter, pa naredimo čaj, ki bo dal ljudem občutek sreče pa upanja. Tisoč in en cvet. Že 50 let brez uspehov. Ampak mi imamo tekme svetovnega pokala in potem še svetovno prvenstvo, ki pa dam 150. 150! 200 dam jaz! Kaj 200? 100? To že 100? Še